Čeprav se je od razglasitve 1. maja za mednarodni praznik dela položaj delavcev v marsičem izboljšal, številni izzivi na področju zagotavljanja dostojnega dela obstajajo tudi danes. Še posebej pri mladih, ki se na trgu dela srečujemo z nerednimi zaposlitvami in plačilom za delo, ki je včasih pod pragom revščine. Mladost delavcev ne sme biti razlog za poceni delovno silo. Mladi, ki predstavljamo potencial za razvoj vsakega podjetja, vsake družbe, moramo biti za svoje delo plačani na način, da bo ohranil naše dostojanstvo. Samo tako bomo zagotovili, da bomo mladi, sposobni ljudje ostajali v Sloveniji in ne v želji po boljšem življenju bežali v tujini. Čestitke ob 1. maju, prazniku dela!